Tam je prvi polčas pokalnega dvoboja z našimi podnarekovaji Slatinčani se je končal. Tako se zadovoljni za to igro in pa zmago se samo 4 točke, samo podnarekovaji in dobi se namreč za 14 sredi tretji zadnji četrtine. No, jaz sem tako napovedoval, da ta tekma verjetno ne bo odločala o napredovanju v naslednjih kolih pokala. Čeprav se je v polovici zadnje četrtine naša razlika dvignila na 14 točke. In potem normalna bolezen naše ekipe, ki celo ima samo dva faula in lahko naredi dva mala faula, tega ne naredi, se zgubi in vodi si v tretji, bodi si v četrti četrtini, zgubi glavo. Enostavno, zato so krivi playmakeri, drugega ne morem kriviti. Danes smo pač bili brez Držiča, ki je bil pomemben in disponiran. Fermeta sem koristil, koliko sem moral, saj še vedno ne more normalno koč na koš. Tako da disponiran je bil Sebič, hitro naredil faule, primer da skladne izkušnje, ostali smo na tistih 3-4 igralcih. Pelc je en čas igral dobro, da bi na koncu igral zelo slabo. Imeli smo dva playmakera na igrišču, ki nista bila. Nista bila pripravi stvari, nista vzela žoge, nista bila preudarna in mislim, da se na glavno da nismo uspeli zmagati večjo razliko. Kakorkoli, meni osebno je bolj kromno tekmo v soboto, ta v torek. In ker vedno iščem dobre stvari, mislim, da je Dinamo Zagreb zmagal 4 točkami razlike. Tako koliko poznam našo ekipo, če bi zmagali 20, bi oni v sobotu poštetali po igrišču in bi bilo sigurno poraz. Kolega iz nasprotnega tabora je dejal, da ste najverjetneje tako vi kot on kaj skrivali še za soboto. Je temu tako? Ne, jaz nisem nič skrival. V sobotu nimam kaj skrivati. Pravzaprav nisem razumel, kaj bi Rogaška danes skrila, razen Šoškoča. Bomo se kasneje po sobotu pa morali. Je ta zmaga danes na pol štiri tekme v sobotno, da se bo odvijala po enem scenariju, da bo trd negotov? Jaz mislim, da bo temu tako. Danes smo mi bolj kot ne varno pokrali tekme do konca, mi smo zaostajali res na začetku ene sekunde. Še bo tako v sobotu, bom zelo zadovoljen in ponavljam ta prvenstvena tekma v sobotu in potem seveda stranje v Lejtnem parku. So lahko prvi ključ te sezone in če nam to uspe, potem bomo delovali lažje, sicer bo še vedno težko, ampak dosti lažje ponoviti. Vem, da je fokus na soboti in prvenstveni tekmi, pa vendar, da bodo 4 točke zadostovale, da se drugi sektor uvrsti na zaključek pokala. Za enkrat teh 8 prvenstvenih tekem ter ta pokalna 9, recimo s prvoligašem, je ostalo pokazalo, da ta ekipa igra gostuje toliko boljši kot doma in jaz sem imel zgoda, da v Rogaški ne bi ne obdan, da sem tukaj, ampak tudi zmagal. Kako boste prišli na tekmo v Rogaško, Slatino, namreč zelo blizu dvorane ste doma? V hišnicu padak najverjetno.